Volkswagen Tiguan Allspace in Škoda Kodiaq sta praktično identične avtomobile po velikosti in uporabnosti. Res je, da ima Volkswagen pod okriljem oba modela, ampak je tu ena pomembna razlika, ko se vprašaš, kateri je boljši. Medved ali tigrasta iguana? Tale je. Zakaj? Zato, ker se pod pokrovom skriva medved. Ne, ni 8 valnik, čeprav bi bilo fajn, ni 6 valnik, ampak je dvolitrski 4 valnik z 240 medvedi oziroma konji in pa 500 Nm navora. Zdaj pa dajmo tale motor pogledati, v bistvu pravzaprav tale prostor. Vse ni nič posebnega, ne? Pač motor kot motor, ampak mogoče boste opazili, da je nekam nabasan, ni prostora in nekaj manjka. Kaj že manjka? A ja, akumulator. Prej v Volkswagen Passatu ne, so dali notri, so to rešili tako, da so dali zadaj en čist majhen akumulatorček. Ampak s modernimi avtomobili pa start stopom tak majhen akumulator pač ne bo v redu. Tako da zdaj pri Tiguanu Allspace so pa rekli, da bomo mi to drugače narediti, eno drugo rešitev. Tako da so pod vso tole opremo dali velik akumulator. Ampak kaj, ko potem ni več prostora za kakšne druge stvari tukaj spodaj? Prav, prav, malo sem pikolovski. To je le en majhen hec na drugače, zelo spodobnem vozilu. Tiguan je na voljo z navadnimi halogenskimi ali pa LED lučmi. Vzeti navadne bi moralo biti po mojem že kar protizakonito. Odvisno od opreme se platišča gibljajo od 17 pa do 19 palcev. Za moj okus je podaljšani Tiguan v verziji Allspace lepši iz profila, saj daje svojo daljšo medosno razdaljo občutek bolj prestižnega avtomobila. Tudi zadnje luči lahko opremite z LED tehnologijo. Kromirane izpušne cevi pa so tu na vseh modelih. A ja, pravzaprav so to samo navidezne cevi. Ignoriraj našo neorganiziranost, poglej raje prtljažnik, ima kar veliko prostora. V notranjosti se nadaljuje dobra zgodba. Tu so greti prednji in zadnji usnjeni sedeži, dobiš pa tudi Volkswagenovo kvaliteto. Opcijski so digitalni instrumenti, ki jih priporočam vsem, ki uživajo v pregledovanju podatkov v avtomobilu in pa tudi navigacije. Poleg porabe goriva, dosega in poprečne hitrosti je na tem ekranu še morje drugih možnosti, kot je prikaz trenutne radijske postaje ali audiodatoteke, ki se vrti. Infotainment zaslon bo prikazoval tudi izbran vozni profil, kjer lahko nastaviš normalno, eko, športno ali pa offroad vožnjo. Pa da ne pozabim velike opcijske panoramske strehe, ki ti bo prikazovala take lepo poglede. Vse prevečkrat se zgodi, da se ljudje zmrdujejo nad SUV-ji s pogonom na vsa kolesa. Ja, če greš samo do trgovine in nazaj, ga res ne boš potreboval. Če pa so ceste zasnežene ali pa se odpraviš v tako zimsko idilo, pa bo razlika ogromna. Tale Tiguan Allspace se še posebno s temne 240-konskim motorjem, jaz mislim, da ne spada več v te segmente Mazda CX-5 pa Škode, Kodiaq, čeprav sta oba
zelo fajna avtomobila. Ampak da že nekako rine v tist segment BMW X3, malo bolj prestižne premium znamke. Ne? Recimo s 3-litrsko mašino BMW X3. Ja, vse neč kaj bolje ne gre, ampak je pa za 20-30 tisočakov dražja. Edino en problem je tukaj. Ne? Vse je krasno, vse je fino. Samo Mazda zdaj, ko je šla na projecirane zaslone, projecira head-up display na vetrobransko steklo, je rekla, lejte Volkswagen, mi imamo toliko teh prozornih plastik zdaj za head-up display, a boste vi vzeli? Pa so rekli pri Volkswagenu, ja, super, bomo! Tako da, zakaj imam jaz kaj spredaj plastiko, če bi pa lahko projecirali vse skupaj na vetrobransko steklo? Ok, en minus. Drugi minus pa je cena. Osnovni Tiguan Allspace se prične pri skoraj 29 tisoč evrih. Če se odločiš za najmočnejši dizelski motor z 240 konji oziroma 176 kW ter vso dodatno opremo, pa te bo Volkswagen olajšal za 63 tisoč evrov. Kar lep zalogaj. Avto je fantastičen in udoben, a kaj, ko bom moral najprej oropati banko?